Dobar dan i dobrodošli na zajedno mojem kanalu. Moje ime je Tamli i u današnjoj epizodi Botcrafta bomo najprej mjeli sastanak s ostalimi članima organizacije. V drugem delu bomo pa gradili nek prostor za želve, kjer se bojo one izvalile in bomo mi dobili te njihove glave pa tudi jajca. Tako da, bilo bo zabavan. Če se novi, se ne pozabod naročiti, ful malo nam še manjka do 1500 naročnikov, tako da bi rabo vašo pomoč, da prijemo do tja. Če bo video še, če ne pozabod si set lajka, gremo do... Kaj pa vem, 227 lajkov v dnevu pa pol, pa da vidimo, če nam uspe. Uživite v videu, se pa kar začnimo. Evo, pozdravljeni na novem sestanku Global Worksa, tak dolgo ga že nismo imeli, da vas ne poznam več. Kdo smo ti? Bogdaj. Bogdaj. Jaz sem tam. Zdravo, moj ime je tam. Pozdravljeni. Ne vem, jaz ne vem več, kdo so te ljudi, tak dolgo že nismo imeli Global Worksa sestanka. V glavnem, vidim, da ste fajn pripravili, že dajmo od kocke. Ja, danes treba. Se moramo pogovoriti o tem, koliko smo zaslužili v zadnjih dveh, treh mesecih. In potem, kjer je trgovina, da bi ja. Ta bo pa mesna. Ta bo pa okay, kaj poskočna. Kot prvo, a imamo kakve ideje za nove trgovine, ker bi rad, da bi čim prvi otvorili tale GTC, ono kot cev. In bi bilo treba narediti streho in dodatke in kam je šel soft? Jaz, soft je šel očitno plavat. Jaz imam eno idejo okay. In sicer v bistvu dve ideje. Ena je, da bi naredil, ne vem, turtle leg shop, sam ne vem, koliko je to useful. Opa. Druga pa, da bi v kleti zgradil kazino. Ne vem, to je ful dobra ideja. Druga ja, opcija, ampak to v naslednji epizodi ne še od tej, tako da. No, to se, to tako nije vezem, ampak dobro, to je dobra ideja. Kaj pa ostali? Jaz imam zdaj Sheep Island, ne, smisel narediti wool shop. Nice. Pol tot custom banner shop. Se pravi, da bi še, v glavnem, tako ene 10 trgovin vse skupaj. Ja, pač po, v bistvu banner je bi delo po naročilu, to je se pravi, recimo, ne vem, nared mi, ne vem, želvo, narediš želvo, ne, in kje taska. In pa lepo računaš, odvisno, koliko je... Tako materialno, banner, zahtevn in to je to, a ne. To se vam ide nekaj zmira z napisom za Kazinopol. A, dobro, dobro. Urbanus, tvoje ja, ideje? Že dolgo cata študiram, da bi naredili Wither Skeleton farmo. O, ja, demigon. Kukor smo v prejšnji sezoni, če se spomnite, sam, ja. In pol bi prodali premoh. To se velik nuca. Ja, to se kaj nuca. Konkurenca ni sloh, mogli bi dejansko prodati premo, ker konkurenca ga ni restokala že like. dva meseca? Pa, sem ga jaz na zadnji kupu. Urbano, se pa misliš, da bi prodali glave od Witherja ali Netherstare? Moje ne, Netherstare. Vse. Ali pa bikone. Vse. Ne, vse se bi lahko vse v bistvu. Bikone, glave. Ja, realno, vse. Pač vse je malo dražje, odvisno ja. Od tega, koliko dela. Ja, če je bikon, boš... Beacon boš v bistvu malo večja cena, tako ker sam eno glavo, ne? A boš rabo kaj Wither ozal? Obsidio shopa tudi ne še, a? Tudi ni. Ne, ni. To bi bilo tudi zanimljivo. To bi se splačilo najed. Bobi. Bomo porihteli, bomo tam. Odlično. Ok, zdaj pa da ne bomo dolgo vezli. Vsi, ko ste zgradili shope, čestitke, ker ste ful velik zaslužili. Tako da zdaj imamo z deljenimi profiti. Vsak 2 steka pa 15 diamantov za pobrat po dveh mesecih. Glede na to, koliko je konkurenca sploh kupovala, na splošno je kar zelo velik. Ni slabo? Da, ja. A, pa je dobro. Lej, mislim, da za en burek... Ej. Za en burek pa za en ni vkubova, ne? Jo. Zdaj pa, you know, standardna procedura. Teda gremo lahko na en pier. Uiii, kopanje v diamantih. Au, to boli, eni so ostri. Ene si pozabil zbrusat, veš. Diamante? Ja, pozabil si jih zbrusat. Ni panike, daj jih ti. Au. En med diamant, pizda. Prvi bomo pol. kaj se ti je kampado, ha? Ja. O, kjelaj ja, veš, ne, nijem pon. O, jez, ja, kjelaj, razbil si diamant, ja, ne. Tova. Diamant si razbil z diamantom. Aj, aj. Dem. Breaking news. Kaj si izgobil en diamant? Iz diamanta je naredil zrak. Magic. Nima Waze. Magic. Noč pa postala, malo. Ja, pa se lahko ga zapalimo, ja. To... Zabili smo povedati, da je danes swaz host tega našega mitinga. Drži, zelo lepa hiša.
in okolica. Ja, ja. Vrtu. Če pa je master še na, on pride danes. Master, ma lega, ne vem, po moje spi, lega. Sam, jaz sem čutil, da se spet talo okolica šir, pa da v nakoncu celo moje okolico. Da nao ti tkla vse po zidu. Yes. Na konc mi bo, na konc bo še en malo čilo rečalo, da je slaz mogo pa čopat dreve, da bo lahko slo kaj postavil. Realno, jo. Vra bod master še ena kupat posest. Ko si že ti us... Taj kar... hvala. O, riba. Ko me glih zebe, pa mu hočem da pojem piščanca. Ej! Don't do that. Je, lahko jem piščanca, njem njem. Veri njem njem. Kjera tišina. E to se ti kuri, ti da... And for gosh sake, watch your language. Nekdo mi je ukradu diamantne. Streli ga! Pazi ga, streli ga, opa. Ajde ti skoj zmago archeri, kjer je zmago archeri? Da mi, kaj si zgrbil en diamant? Niti ne, jaz sem vseh 20 v 15. Ja, ne vem, kako sem ga dobo jaz, jaz jih imam 16. Kao, te pa je ne 5 skuru, kako si jih skuru? Ne, jaz nisem, pa še ne bim ga skuru. Kako to fail? Moje. Men si jih dal tek 2 steka pa 10. To se ne skuru, vidiš da ne skuru. Ni šans, ne, 5 si jih skuru. Ne, men si jih dal 2 steka pa 10. 100% si imel isto, kar smo imeli vsi isti. Ne, vidiš da ne skuri, ne skuri ga. Eri diamant je, no, da je se malo mir. Ne skuri ga. Pa bomo dejte vsak en diamant, bomo imeli vsi isto. Evo, ne rabiš. Kar na žar. Kogi imaš zdaj ti? 15, je gosti. Na, še enega. On ima 15, mi pa 14, tudi uredo. Dobro, vse uredo. Soft, ti je bil dizajner, tak da... Soft, soft. Ko smo že kaj, kako pa napreduje tvoja mini igra? Mini igra? Ja. A ja, ona mi. Tak, jaz pa tam nisma aktivno sodelovali, za ne vem, kjer je zmagil, pa to, ano. Pa jaz tudi, ne, pač tako. Softkar pa zabu. A ja, jaz sem bil tudi vmes. Ja, lej, tam ne, jem tako ene 600 ni tudi ben. Ja, sam 600. What? Sam 600, malo več. Ni slabo. Evo nas, mi smo zdaj pr naši bajti. Tole je bil sestank naš, od naše organizacije. In ja, zmenili smo se veliko stvari. Kot ste slišali, v naslednji epizodi bomo delali mi kazino. V tej epizodi bomo pa zgradili še želvjo farmo, oziroma kako bi to, kako bi temu rekel. Ogrejen prostor, kjer se bojo želve parle, mi bomo pobirali jajca ali pa tele oklepe od tamalih želvic. Kako pa lahko z njimi narediš tale, kva je že. Enkaj izmed napojev, mislim, da za slow falling ali nek tazga lahko narediš. A za slowness, sej ne vem, bomo videli, v glavnem, ja. In dobili smo full diamantov, tako da dajmo mi zdaj to spremeniti v diamantne kocke. Naredil sem tudi tele diamantne glave. Kole bomo spremenili v diamantne kocke, pa da vidimo, koliko smo dobili vseh skupaj. Koliko profitovno. Uuuu, 15 kock pa 7 diamantov, zanimivo, zdaj pa da vidimo, če bo to, prišli bomo čez en stack diamantov, let's go, ne, ne bomo. Imagine. Jaz ne vem kaj z mano, ampak zdaj mi matematika ni šla dober, manjka nam sam še ena diamantna kocka, da bi imel en stack diamantov. Natančne manjka nam 7 diamantov. To ni tako veliko. No, jaz sem se prišel na industrijsko colo, ne? Da bi najdel prostor, kjer bomo gradili to, ta prostor za želve. In kaj jaz opazim, ko pridem? No ja, na moji kokoši farmi je bila sprememba. Ki se jo pa verjetno ramo zahvaliti s vozu. V glavnem, donem je 2 banerja, z obrazom kakoši. Tako da, hvala ti s vas. Evo nas, sem šel nabrati stvari in ja, kakor vidite, imam drugo majico oblečeno. Ker to ni isti dan, kakor sem snemil sestank z
Stali mi Globeworks člani, tako da ja. Imamo zdaj vse stvari, ki jih bomo rabili, se pravi približno stack pa malo čez pol navadnih blokov, pol stacka slabov, malo fensov, se pravi malo graje, malo stopnic in želva jajce, imamo že nekaj odprej. Tako da bomo uporabili to in ja, še par stvari. Zdaj bom jaz to zgradil, pol se slišimo spet, ko to zgradim. Tale prostor za življe je zgrajen, za vse kar rabimo še naresti dodati jajce, se pravi dajmo, pa dajmo kar vseh 10 minut, zakaj pa ne. Takole in ko zrastejo, bojo ratele želve, torej ko odrastejo, jih bomo nahranili pol z morsko travo. Fuck, ok, še enkrat. Torej ko te želve odrastejo, jih bomo pol nahranili z morsko travo, da se bojo še bolj par. In pol, ko se bojo dost paral, bomo odprli tale vratca. In kleče se bojo šle lahko mini želve, ki bojo pol kle spodi bila. Čakajte, grem vas po Twitter, vam lažje pokažem. Evo. Torej, kle se bojo odrasle. Bojo pol spustile te svoje baby, ne, kaj so že, otročji skelet ili nek tazga. In bojo pol zagličali ven, tako da ne bo bila ambena želva poškodvana v tem procesu. Upam. Ja. Zdaj vse kar rabimo počakati, je samo še da se izležejo. Jih nahraniti tom že pol naredil. No, kot vidite v zadju se bojo hmalo izlegle želve. Medtem sem pa jaz razmišljal, da bi jih kar zaključil za danes, ker smo naredili vse kar smo rabili danes. Tako da ja, hvala, da ste gledali, upam, da vam je bilo všeč. Kaj vam je bilo všeč, napišite dol v komentarje. Če ste novi, se ne pozabite naročiti, ne pozabite lajkati, pa se vidimo v naslednjem. Adios!